lepa pokrajina. Kaj pa je tole? Lučka se mi je posvetila za prazno pneumatiko. Ustaviti bo treba. Piše pa vam srečo, kaj tako lep dan. Da vidimo, kaj imamo. Samo. Aha. Kit za popravilo pneumatike. Znači, pogledajmo, kaj je noter. Večna ne bo potrebna. Evo, imamo peno, imamo rabelj, kompresor. Evo pogled, katera guma je prazna. Pa pogledajmo prvo zadnjo desno pneumatiko. bara. To bo v redu. Tukaj ni problem. No, pa gremo zdaj še na prvo desno. Preverimo še tole. Prva desna pneumatika pa kaže 1,8 bara. Zdaj, ta razlika je res prevelika. Zadaj je 2,5, spredaj 1,8. To bo treba napumpati. Zdaj pa zadaj imate napeljavo, tako da to zdaj je priklopljeno 12 V in bomo gumo napolnili. Razvili smo kabel, zdaj damo kontakt vozilu, da dobimo elektriko, najdemo vtičnico 12 V, evo, takole, elektriko imamo, zdaj pa lahko napolnimo pneumatiko. Tako, zdaj smo pripravljeni. Vse, kar je zdaj še za narediti, je tale gumbek. Zdaj se polni. Počakamo, da bo kaj na 2,5, potem lahko gasimo. Izpod pneumatik je dosegel 2,5 bara, pomeni, da smo lahko ugasnili. Pneumatika je dovolj polna. Sam še pospravimo, pa nadaljujemo z vožnjo. Pri tej manjši nezgodi s pneumatiko nismo potrebovali te pene, tako da pri večji nezgodi pa se ustavi tukaj po navodilih, ki so na kompresorju. Na ta način sem vam hotel pokazati, kako hitro in enostavno se reši gumi defekt s tem kitom. Veliko lažje kot z rezervnim kolesom, dvigalko, orodjem. Vkolikor pa kita nimate, ga imamo pri nas. V podjetju Panjan, Trebnje in Ivančna Gorica vedno na voljo.